so vaše baterije prazne? Za več energije izberite Kuvital, dokazano najboljši koencim Q10 na svetu. 4x boljša absorpcija za 100x boljše počutje. Kuvital, številka 1 v lekarnah. Od nekdaj se Slovenci želimo dvigniti še više, poleteti dlje. Naši velikani nas znova in znova pripričajo, da lahko. Junaki, hvala, da z vsakim vašim skokom poleti celotna Slovenija. Vnetje mehurja. Tu je Femidok, hitra in naravna pomoč pri zdravljenju vnetja mehurja. Deluje že v 30 minutah. Femidok. Našli smo najboljšo znanstveno rešitev za beljenje zob. Colgate Max White Ultra. V nasprotju z običajnimi zobnimi pastami, z edinstveno formulo še globlje pobeli zobe v 3 dneh. Vaš nasmeh bo vedno popoln. S Colgate Max White Ultra. Dobrodošle zvezde stalnice pri Petrolu. Člani Petrol kluba lahko unovčite svoje zlate točke in izberete izdelke za voznika in za avto, ki so lahko vaši po polovični ceni ali za nič evrov. Preverite celotno ponudbo zvezd stalnic v aplikaciji Petrol Go ali na petrol.si. Petrol. Kar iščete, hitro najdete. Ugodno uredite svoj dom in vrt ter pridobite do skupno 1000 evrov v promokodah. Nakupujte z nasmehom na mimovrste.com. So vaše oči suhe in utrujene? Foglove kapljice Smetliko. Oči navlažijo in umirijo. Foglove kapljice Smetliko. Blagodejna tolažba za oči. Kaj če obstaja čarobni gumb, ki vam lahko pomaga pripraviti okusne jedi? Ali utišati hrup? Ohraniti optimalno hlajenje živil in program sušenja prilagoditi pranju. Ne glede na to, kje ste, lahko z Gorenjevo aplikacijo Connect Live vse uredite na daljavo. Gorenje. Ob koncu vrhunske športne poti nas bo Peter Prevc popeljal skozi vzpone in padce svoje izjemne kariere. Dokumentarni portret Prevc. V nedeljo ob 12.20 na drugem programu Televizije Slovenija. Sedemnajstkrat na olimpijskih igrah. 52 medalj. Sreča, veselje, zanos. Na poti do zmage. Olimpijske igre na RTV Slovenija do leta 2032. Kako se je iskal Vino Pilon? Slovenski slikar, grafik in fotograf, gledalec, opazovalec življenja in šele na to ustvarjalec. Kako ga je ovirala lastna skromnost in na koncu nagradila domovina. Skozi moje oči, jutri ob 22.15 na prvem programu Televizije Slovenija. Kmalo se bomo videli v novem Jokerju in vem, kaj vas zanima. Eno vprašanje. Tukaj je, katera od naštetih ptic spada med ptice pevke? Je to golob, vodomec, detel ali krokan? Poznate odgovor? Vodaj ga bo moral najti Leopold Škorjanec. In takrat ga boste izvedeli tudi vi. Se vidimo. Joker. Nocoj ob 20. Na prvem programu Televizije Slovenija. Pa bom počela, če ne bom več predsednica stranke. Verjetno isto kot do sedaj. Nič. Na delu imamo stigmatizacijo, oziroma v tem primeru jezikmatizacijo. Naša nova beseda tedna.